Kakšno boš scenar delati? Kon črna. Dajmo vstat, dajmo vstat. Ema, kaj tudi vi dva sta pa na suskin zajtrk? Dobro jutro, dober dan. Pred nami je nov vlog in suskin zajtrk v Ljubljani. Zato pripravljam taka lepa sporočilca in darilca za punce, ki pridejo. Jutri gre, hvala Bogu, z mano Eva v Ljubljano, Marija z Mosta, da mi bo vse pomagala, ker v Ljubljani nisem še imela takega dohodka. In imam tremo, spet imam tremo, kar pomeni, da je dobro, smo se naučili zadnjič. Je cajt, da se končno ostrižem in malo uredim, ker se mi zdi, da nisem bila pri frizerki že en kup cajta in sem ko eno strašilo. In pole cel cajt nosim lase spete v repu in mi ni všeč, da imam cel cajt eno in isto frizuro. Tako da gremo frizerki. In tam nas čaka ena punca. Bomo videli zdaj, kdo je. Dobro dan. Prej in potem bomo, ja. Ne me gledaj zdaj, ker sem obupna, prosim. Ma ena, ne vem, če veš, kjera. Zdaj sem pa jaz. Kakšno boš scenar delati? Ne vem. Ista bom, kaj bo. Treba je ostriš tiste dolge cize tam. Obup. Obup? Neurejena. Neurejena. Kon črna. Ful. Po. Stanje po. To je to. Eko nas. Lepotice. Lejte nas, ko smo lepi. Se prav svetimo. Smo prišli zdaj na kafe, ki si prvoščimo zdaj po našem beauty tretmaju. Zdaj moram vsu tu robo, nesu avto. In v avti nimam več plata. Takšno je stanje v mojem avtomobilu. Prtljažnik je poln, zadnji sedeži so polni. Živjo, za kamero, Marija z Mosta snema temo in cesto, Anja Suska za volanom. Gremo v Ljubljano, ker jutri je suskin zajtr. Sem kupila Coca-Colo, ker če ne, teži, teži, non stop teži. Zdaj sem išla kupit Coca-Colo, da bo tiho, in da se bo smejala. Zdaj gremo spat, spimo v Ljubljani danes, zato da bomo jutro zhoda, zhoda ostale. Lahko noč. Lahko noč. Jutro. Mene je 6 stopinj, 7, zdaj je za eno stopinjo več. 7 stopinj. Dajmo vstat, Kaj čaka, da bom pila kafe? Misliš, da boš dočakala to? Ma dej, že 6 ura za vikend moram vstajati, kaj šlo? 15 do 7 je že. Tudi vi dva sta pa že na suskin zajtrk. Kafe. Kaj, nisem navajala, pa zdaj nam prav črna, da sem. Kuhlja. Črna. Ne, v živo si lepša. Samo na kamer res lepa, da si črna. Joj, si moram dati kaj pod oči, imam take pod očnjake. Ampak kaj, kaj nisi spala? Ma smo še spati o pol noči. O pol noči smo še spati. Kaj si bila celo noč po peti žur? Stare, smo, kaj češ? Stare. Vsaka dobi najprej sporočilo, kar se mi zdi ful lepo unikatno sporočilo s tvojim imenem. In potem noter dobijo tak bidon za vodo Bodyfit. Ker danes smo v Bodyfit Ljubljana. Fitnesu, potem dobijo od Zimeda moj miks za, kater bojo lašne popovdne, da bojo lahko malo prekriskale. Potem dobijo Kemik. Wow. Od Zimeda. Potem dobijo Bodyfit darilni bon. Ja. In to je to.
Zidri ste vi, ne? Ja. Ja, bravo. Ja, ker sem prav rekla, valejte, pridejo Zidri. In kako je Ljubljančanke? Ne? Štajerke. Celja, Zidrije, Gorenjske, Dolenjske. International. Receptorka Katja je bila ful prijazna in ful pridna. Zelo pridna. Ja, res, zakon. In zdaj gremo, veste kam gremo zdaj? Zdaj je zasluženo nekaj pokončanih suskinih zajtrkih, si jaz nekaj zaslužim. Ja, tako darilo, sama zase darilo. Boste videli zdaj, kaj si bom kupila. Upam, da si bom kupila. Zdaj sem delala kupici od Fedez. Ima kolekcijo za Bershko in tle prejš v Ljubljano niti ne vejo, da spoh to obstaja. In imajo na spletni strani... Je rekla kdo? Federer? In imajo na spletni strani, v katerem koli jeziku greš na spletno stran, je promo video, če greš na stran od Bershke za moške. In nimajo, niti ne ve, kdo je to. Čau, čau. Lejmo, še malo tega razočaranja, lejmo. Ja, zdaj tukaj... Kaj je stala slabo? Ja, kaj... Ker sem si mislila, da to bom si dala za darilo, ker sem tako lahko izpeljala te zajtrke. In potem sem bila prepričana, sem sanjala, da bom danes prišla to kupiti. Zdaj se jaz zastupim, da ona ne more poznati teha pevcema. Pač kolekcijo bi mohla poznati, ne? Ma ne, veš kaj je? Zdaj, če bom šel v Italijo kupiti, ne? Prvo kot prvo bi mohla jeti do Udin. Kar je še en kos poti. Drugo kot drugo nijem cajta jeti do Udin. In lahko prejem, če jim bo vse razprodano. Pač on je Italijan in vsi bojo kupavali v Italiji. Je že bilo razprodano na spletu in posod. Tudi, ne vem. Ne smešno. Ni smešno, žalost. Sedaj, da vem v žensko kolekcijo, imam moško kolekcijo in zaz, kaj si čekal biti moško kolekcijo. To če, ja, kaj me briha? Bila moško majico. In kaj boš pa to nosila? Se vsak dan. Ne, super, ko me čakam. Danes smo bili zmenjeni, da gremo zvečer z Janitom ven. In veste, kam me je pripeljil? Kaj je bilo presenečenje, a potem po cesti sem gotovila, zato ker sem videla, kam gremo in smo prišli v Udine. In veste, kaj imajo tle? Upam, da imajo. To je to, ne? To je to. Lahko bi vzela, ne? Tudi, če sem taka malo bolj velika. Edina stvar, kaj je ostala, samo še to. Edina stvar, ki je ostala in še umazana je in je 80 evrov in je umazana in ne je umazana, prav tako tovarniška napaka, tako da in ne bojo neč več dobili. Sem jo prišla iskat nazaj, sem si prva šla. Enkrat si moraš kaj prvoščiti, vsakam toliko si moraš kaj prvoščiti, ne? Zdaj sem vesela. Zdaj lahko gremo tudi domov, kamer češ lahko gremo zdaj. Lej to. Dobro jutro. Kar navadite se, da me boste od zdaj naprej videvali v tej opravi. Črna suska, črni medved. Ko moram pokoristiti to jakno, zdaj jesen, zima, sem v tem. Včera zvečer smo šli še na večerju romantično in potem smo šli spat, ker sem bila utrujena. Zdaj pa je nedelja, kafe, ko vsako nedeljo z mojo Majo. Definitivno ponovimo suskin zajtrk še naslednje leto. Ful idej sem dobila tudi za naslednje dogodke, za srečanja, tako da sem mohla danes ostati že 15 do 7, ker mi ni pustilo spat, ker sem toliko razmišljala, sem šla na računalnik vse ideje zapisati. Tako sem ful navdušena in zdaj moram to povedati Maji, ko pride.
In hvala vsem puncam itak, ki ste prišli na te dogodke, na suskine zajtrke v Gorici in v Ljubljani. In hvala vsem, ki ste me spremljali v tem vlogu. Pritisnite en velik like in naročite se na ta kanal, če še niste naročeni. Se vidimo. Čau.